Jakob Krštinc, časni občan Stražen. V Novem mestu obnavljajo srednjeveško obzidje. Začetek ocenjevanja vin za 42. teden svička. Lepo pozdravljeni. Stoječi aplavz polnega kulturnega doma v Straži je pozdravil prvega častnega občana Straške občine Jakoba Krštinca, kar je predstavljalo vrhunec slavnostne proslave občinskega praznika. V Straži so razglasili 22. april za občinski dan, saj so na ta dan leta 1878 v Avti vasi odprli osnovno šolo in začeli s poukom. V novejši zgodovini je zelo vidno vlogo na številnih področjih v občini je odigral prav Jakob Krštinc, tudi nekdani predsednik krajevne skupnosti Straža. Pomeni mi to, da so se moji nekdani sodelavci oziroma, ker Stavko Knafer je bil tudi pri enem mojem odpišnem odboru, da so se spomnili in znali vrednotiti moje delo. Mislil sem, da bo to vse pozabljeno, da nikoli ne bo novo na mene zahvale. Sam aplavz o podelitvi je pokazal, da smo izbrali pravega človeka za pravo priznanje. Na slovesnosti ob občinskem prazniku so podelili še priznanje Jožeta Dularja za kulturne dosežke. Prvega je prijela Cvetka Krampelj, glasbena pedagoginja, ki je za glasbo navdušila številne radove svojih učencev. Mislim, da bi vsakemu veliko pomenilo. Meni pa še posebej, ker sem 21 let res dala srce za tolele občino Straža. Dušo in srce. V vse učence, kajti učila sem v osnovni šoli. Drugega pa je prejel vsestranski kulturnik Frane Umek, ki je dejavno vpet v domala vse pore straškega kulturnega življenja in to priznanje dojema kot zahvalo za preteklo in zavezo za prihodnje delo. Da bom še naprej v okviru možnosti in sposobnosti straži in stražanom dejal to, kar zaslužijo. Lepo besedo, lepe prireditve in veliko, veliko kulturnih užitkov. Ob občinskem prazniku pa župan občankam in občanom želi, da ta dan res pogledajo malo vase, da se malo poveselijo in ne nazadnje, da z vsem optimizmom gledajo tudi naprej. Stražani smo tako delovni, da smo pravzaprav obsojni na uspeh, je prepričan Knafelj. Z ustanovitvijo Novega mesta 7. aprila 1365 je se upadala tudi pravica do izgradnje obzidja. Tega so meščani gradili kmalu po tem datumu, prvi pisni veri o njegovem obstoju pa izhajajo iz prve polovice 15. stoletja. V teh dneh so šance deležne obnove, ki jo je naročila mestna občina. Če je srednjeveško obzidje nekdaj obkrožalo celotno mestno jedro, pa je danes dolgo približno 155 metrov. Je pa res, da je ohranjen sem tukaj v celoti na kapiteljskih vrtovih, to pa zato, ker je v bistvu škofija oziroma še prej kolegijalni kapitel ga uporabljal kot podporni zid njihovim vrtovom. Obnovili bodo 122 metrov te pomembne arheološke in kulturne dediščine. In je tudi nekako ga treba prenoviti, kajti bilo je tudi nevarno za sprehajalce v bližini. Zato je mestna občina Novo mesto v višini projekt, pelje projekt v višini 270 tisoč evrov in dejansko ima cilj si zadati od spomladi do septembra 2014, to se pravi do jeseni tega leta, da prenovi in obnovi to obzidje. Pred kratkim pa so tam odkrili arheološke najdbe, antične naselbinske plasti. Mi smo skupaj z izvajalcem predlagali investitorju, torej mestni občini Novo mesto, da izvajalec v okviru pogodbenih sredstev izbere torej izvajalca arheoloških del, ker ne gre za veliko vsoto in za velik poseg, in da v bistvu se bi to izvedlo v mesecu maju. S čimer ne bi prispevali k dodatnim stroškom, niti ne bi zato prišlo do časovnega zamika pri izvedbi obnove, dodaja Golob. Po večletnih prizadevanjih so v Žužemberku pred nekaj dnevi vendarle začeli izgradnjo Tomaževega mostu, ki se ga odnesle poplave leta 2010. Nov most, ki bo prav tako lesen, gradi novomeški CGP, s katerim je občina že lansko jesen podpisala pogodbo. A čakali so še na podpis Ministrstva za kmetijstvo in okolje, ki bo za naložbo, vredno okoli 450 tisočakov, prispevalo 276 tisoč evrov.
Razliko bo občina pokrila iz proračuna, za naložbo pa bodo porabili tudi denar iz sklada za naravne nesreče, zato je župan Franc Škufca svetnikom na zadnji seji predlagal sprejetje odloka o porabi proračunske rezerve. No, to je bilo potrebno zato, kaj ti država, ki daje ravno tako sredstva iz rezerve, namenjene za odpravo posledic naravnih nesreč, kot je pri nas iz leta 2010, mora tudi občina k tem pristopiti in mora ravno tako svoja sredstva porabiti namensko za elementarne nesreče. Od leta 2011 bo to že tretji na novo zgrajeni most, zato se na občini dobro zavedajo, da v strugo med drstenjem rib ne smejo posegati. Mi mislimo, da bodo glavna dela ravno v poletnih mesecih, takrat, ko je tudi vodostaj Krke najnižji. Končanje po pogodbi je konec avgusta, tudi če se bo kaj zavleklo, bo seveda v septembru še narejeno, kajti tudi do konec septembra je tudi dovoljenje Zavoda za ribištvo. Del proračunske rezerve pa naj bi občina porabila tudi za sanacijo plazu v Dolnjem Kotu, zato je svetnik zanimalo, kako in če sploh sanacija poteka. Občina je naročila in plačala že geodetski posnetek. Med tem času so bile narejene tudi sondaže, to pomeni, da se ugotovi na kakšni globini tudi zemlja oziroma plaz drsi in pričakujemo v naslednjih tednih tudi projekt. Na njegovi osnovi se bodo z lastniki zemljišč in uporabniki poti dogovorili, kako bodo skupaj rešili težavo, še dodaja Škufca. Mednarodni program Varnost in mobilnost za vse je doslej v Sloveniji spodbudil veliko projektov, ki so jih zasnovali osnovnošolci, kar nekaj pa jih je zaživelo tudi v praksi. Novomeški Revoz je zato z Javno agencijo Republike Slovenije za varnost v prometu letos že sedmič povabil k sodelovanju slovenske šolarje. Danes so na Otočcu razglasili zmagovalno ekipo iz Murskosoboške podružnične osnovne šole Krog. Program se je prijavilo več kot 30 skupin, ki so pripravile projekt in s tem rešitve, s katerimi lahko izboljšajo prometno varnost okoli svojih šol. Narisali so nam dva prehoda za pešce, postavili smo znak za omejitev 30 km/h, korita smo postavili, znižali smo živo mejo. Na današnji sklepni prireditvi se je svojimi prometnimi rešitvami predstavilo 5 šol finalistk. Jugovzhodno Slovenijo pa so zastopali učenci Brestaniške. Smo zaprli parkirišče, zdaj je manj avto tam parkiranih, pa smo dali tudi listke avtom, ko so nepravilno parkirali. Renault že 12 let izvaja program po vsem svetu. Dobro pa se je obnesel tudi vseh 6 let v domeni Revoza. Mi proizvajamo varne vozila, je pa pomembno seveda, da so tudi uporabniki osveščeni, da jih znajo varno uporabljati. In vzgoja se začne na začetku, se pravi, da je potrebno delati že z manjšimi generacijami, že v vrtcih, že v osnovnih šolah. Zato bodo program nedvomno izvajali še naprej. Pritegniti mlade ne bo težava, ne nazadnje se potegujejo za izlet v zabaviščni park. Na novomeškem glavnem trgu je danes vrvelo od mladeži. Dijaki in študentje iz 31 srednjih gostinskih in turističnih šol iz Slovenije in tujine so namreč soustvarili 11. mednarodni festival Več znanja za več turizma. Mednarodna turistična tržnica na pobudo Turistične zveze Slovenije vsako leto poteka v drugem mestu. Na njej mimoidoče že 11 let spoznavajo zamisli mladih za razvoj turizma. Bistvo tega projekta je, da dijaki mladi spoznajo predvsem turizem v svojem kraju in pa pripravijo neke snove, zamisli, ideje za razvoj kraja. Letošnja tema je na zabavo v naravo. Predstavili so načine, kako se lahko mladi prepustijo doživetjem v naravi. Tako da smo naredili dvodnevni izlet v Zazid, ki je tukaj pod Kraškim robom na Primorskem. Kampiranje za 2 dni za mlade v neokrnjeni naravi brez tehnologije. Mi se predstavljamo s projektom Glamorozno kampiranje, katero bi bilo pač lahko postavljeno v Straži. Glamorozno kampiranje pa pomeni kampiranje v malo lepših hiškah, na bolj luksuzni način. Med sodelujočim je bila tudi srednja šola Zvornik iz Bosne in Hercegovine. Naš grad sarađuje sa ovim gradom i dobili smo poziv da radimo na projektu Znanje već turizam i rado smo se odazvali tom pozivu i spremili smo dva projekta, Zvorničku regatu i Zvorničko ljeto i eto nas ovdje.
Sodelujoči so med drugim pripravili jedi značilne za kraje, odkoder prihajajo, ter predstavili turistično ponudbo. 3-4 zdaj. Ocenjevanje vin v sklopu 42. tedna cvička, ki bo letos potekal v Kostanjevici na Krki, se je začelo. Tri komisije bodo v treh dneh ocenile 784 vzorcev vin, med katerimi je daleč največ vzorcev cvička, kar 413. Ker bo teden cvička v Kostanjevici, tudi ocenjevanje poteka tam. Vzorce so dali člani 31 društev vinogradnikov z Dolenjske. To je v pričakovanju. Moja ocena je bila 700 tisoč in to nota se je tudi zgodilo. Ta vina bo je potem na tednu cvička, ko bo konec maja, od 31. junija, na voljo vsem, da jih pokusijo. Zbiranje vzorcev je bilo podobno kot prejšnja leta, jih je bilo pa manj, kar pripisujejo spremembam zakonodaje ter slabši letini Frankinje. S tem, da smo pobrali večinoma po dva vzorca, tako da bo tudi možnost za najboljša vina poskusiti. Vzpostavili smo tudi sistem sledljivosti, tako da bojo najboljše ocenjena vina lahko tudi zlate in velike zlate in srebrne medalje nosila na etiketi, kateri bojo želeli. Tako bodo potrošniki vedeli, kakšno oceno je dobilo vino. Ocenjevali bodo 5 parametrov. In sicer bistrost, barvo, von, okus in pa celoten skupni vtis ali harmonijo vina. Predhodna lokalna ocenjevanja so že ustvarila vtis o letniku 2013. Ta je drugačen, kot sta bila 2011 in 2012, ki sta razvajala s krepkostjo, polnostjo in strukturo. Letnik 2014 pa je bolj, bom rekel, klasičen. V tem pogledu je tudi večje število vzorcev cvička, tudi na tem ocenjevanju. Delež cvičkov je namreč kar 52,5-odstoten, približno 10% višji kot lani. Vsak vzorec cvička bosta ocenili dve komisiji, vsak dan bodo izbrali zmagovalca dneva, v petek pa bo znano, komu bo Robert Jarkovič na letošnjem tednu cvička predal krono. Lojze Ljubič je častni občan občine Ivančna Gorica, ki ga z občino povezujejo številni pomembni in prelomni dogodki. Izredno vitalnemu predsedniku Gasilske zveze Ivančna Gorica je tamkajšnji župan ob njegovi 80-letnici podelil spominski kovanec občine. S kovancem prijetno domače sta se župan in občinska uprava spomnila na njegov pomemben doprinos k Ivanški občini in tako simbolno obeležili njegov osebni imenik. To priznanje občine Ivančna Gorica je za mene velika stvar, predvsem v teh mojih letih, ko človek zaključuje neko življenjsko obdobje ustvarjalnosti in da je tudi nekdo, ki tega priznava. Mi dva pa sva v teh letih, kar sem jaz župan, imenitno sodelovala. Na več projektih veliko sem se tudi od njega naučil, vedno me je podpiral, mi dajal nasvete, včasih tudi pokritiziral. Slavljenec pa ima pred sabo že nove cilje. Da pa želim še nekaj napisati, pa zato, ker mnogo ljudje ne vedo, predvsem pa mladi tega ne poznajo, da bodo imeli bodoči rodovi en pogled, kaj je v teh krajih nekoč bilo. Stična in Ivančna Gorica imata zelo pomembno vlogo v zgodovini in to je treba zapisati, meni Ljubič. In še vesela vest za navijače košarkarjev Krke. Z zanesljivo zmago nad drugo uvrščenim domžalskim Heliosom so košarkarji Krke le še korak oddaljeni od tega, da v končnico prvenstva vstopijo z prvega mesta. Tudi tokrat so bili krkaši prepričljivo boljši in so vodili od začetka do konca, ob zvoku zadnje sirene pa je na semaforju pisalo 69-54 za Krkom. Kar 5 krkašev je preseglo meje 10 točk, v naslednjem krogu pa novomeščani gostujejo pri Zlatorogu. Sreda se počasi izteka, kaj bo prinesel četrtek, bomo videli jutri. Lep večer in nasvidenje.